Likovne kolonije na Bledu 2013 se je udeležilo 5 gluhih ljubiteljskih kot tudi akademsko izobraženih slikarjev. Nastala likovna dela bodo 19. septembra razstavljena v prostorih občine Bled, razstava pa bo prodajne narave. Program se odvija na terenu vsako leto v drugem kraju. Letošnja likovna kolonija v soorganizaciji Medobčinskega društva gluhih in naglušnih za Gorenjsko Auris Kranj je potekala na idiličnem Bledu. Pač želimo predstaviti svoje delovanje na likovnem področju. Se pravi vsak za svojo tehniko, risa. Eni bojo predstavili risbe, skice, potem kako so dela nastajala. Bled ponuja izredno veliko možnosti za ustvarjanje. V slikarski koloniji sta sodelovala še člana Ljubljanskega mestnega društva Anton Intihar, ljubiteljski slikar, in Drago Jerman, ki je že razstavljal v Mestni galeriji Ljubljana in ustvarja v tehnikah tuša, krede, akvarela in olja. Na pobudo društva Auris bodo dela letošnje likovne kolonije razstavljena v prostorih občine Bled. Otvoritev razstave bo v četrtek 19. septembra ob Mednarodnem dnevu gluhih. Razstava bo prodajne narave, izkupiček pa bo namenjen socialno ogroženim, predvsem starejšim gluhim.
Sicer pa se bodo likovna dela uvrstila v stalno zbirko Zveze društev gluhih in naglušnih Slovenije in obogatila kulturno zapuščino gluhih.